počasi zapuščeva Taormino, kraj, kjer so prespala nekaj dni oziroma noči. In še en pogled na najin hotel, hotel Splendid. Tam zgore se nahaja lepa lokacija, morda se še kdaj vrneva. Bomo videla, priložnosti bo še veliko. Kaj čem reči, na poti proti Palermo smo se stavila na ključno, v nekem nakupovalnem outletu. Nič. Ja, pa še to bo najbolj zadovoljna Tara. Se vidimo. Jesti je tudi potrebno. Naja, tipična italijanska kuhinja in tatarski biftek. Po nakupovalnih dogodivščinah današnjega dne se bližava kraju Ena v srčju Sicilije. To je mesto tle gor na tem kamnitem bregu. Bomo videli, kako zgleda od znotraj, kajti namenili se bomo zdaj tja. Vila v Eno. Ostal je samo eden sonček. To je tale na ekranu. Sonce. Z Ene se ponuja zares lep razgled na sosednje tole mesto, za katerega ne vem, kako mu ime, bom poskušal izvedeti. Gorica pa takale. Rob mesta. Nadaljuje naprej proti tistem gradu, stolpu, karkoli je že. Pač. Poskušam ugotoviti, kaj je to za ena stavba. Prispela sva do tega gradu, oziroma utrdbe. In to je to. To je ta slavna katedrala, zgrajena v 14. stoletju. Holy Mary of Visitation, kako bi se to prevedlo. Seveda nisva zdržala, a tudi v Eni si bova privoščila kanolo, ampak Maja ne sme, lahko pa jaz za oba. Kje smo? Zamedlo neurje. Ciao, Palermo! Zdaj smo pa že na zahodnem, na zahodni strani Sicilije in danes naj čaka čudovito vreme in čudovito raziskovanje tega mafijskega mesta. Upam. Zadovoljna Maja, kljub temu, da ni jajc za zajtrk, ampak je kar prijetno tukaj. Kavica je pa specialna. Cappuccino, gosta pena, kot redko kdaj. Prvi koraki v Palermo. Prvi vtisi Palerma. In takole, vidiš, hodiš in na ulici najdeš bižuterijo. To je Palermo. Od tod prihaja ta skrivnostni zvok. Palermo tipico. Upam, da italijanska država ne razpada tako kot tale zastava, pa enako mislim tudi za Evropsko unijo. Starinsko, ampak to je to. Vila kuda? Santa Rosalia tuda. Ok. Santa Rosalia, jaz bi rekel pa, da je to ena druga oseba, ne? Številni miniaturni trgi, turisti, pa predvidevam, da prihaja z tiste ladje, križarke. Ogromno takih kotičkov. Tipična vespa, tipični nered. Ena od številnih znamenitosti je cirkev San Domenico in krasen trg. Poln lepih restauracij, zanimivih fasad in vse, kar sodi v eno pošteno Italijo. Takega trga, ko mu leti
spustiš v zelo zanimivo ulico, kjer imajo številne lepote, v smislu trgovinskih nakupov, pa je seveda tipično italijansko stisnjeno, drugače ne gre. Glasni Italijani, čebljajo, pogovarjajo se. Mislim, da jim v življenju ni dolg čas. Barve. Razdeljeno po barvah. Italijanske. Tukaj nekaj bo. Mečarica. Nice. Mami, Maja že zatiska nos. Veselo. Še ena ribarnica. Takole se obdelujejo ribe. Gre mimo trgovin, kjer sva že bila uspešna. Ena od uspešnih avantur je tale kapa na Majini glavi. Takole. In tudi glavna Asperia. Glavna. White Lotus. Ja, tako. Točno te so se nahajale v tistih slavni nadaljevanki. Lepa črna verzija. Z trgovine prideš mimo tega bara. Zadaj je tista cirkus San Domenico. Bom videla, če se da slikati z balkona. Proti Massimo teatru. Tisočin en balkonček. Vse izgleda tako na majavih nogah, ampak ne vem, kar stoji. Niti povdne še ni, a tukaj so mize že vse pripravljene. Ko začnejo Italijani jesti, potem se ve, da je to en poseben užitek. Po celo dve znamenitosti. Teatr Massimo in kaj je še bolj pomembno, Maja pokaži. Znano črno-beli dizajn in Sephora. Globčka, to veste. Kaj pomeni? Gremo še čez tale pisan prehod. Tudi Kuža si je našel čas za počitek. Teatr Massimo. In moja operna diva. Še razgled od zgoraj. Pestro. Še bookshop. Pogledala so ti tale teater, sedaj pa gremo po tej sprehajalni poti Via Maqueda. Miao Maqueda. Prosimo enega prevajalca, ki bo to znal izgovoriti. Frau, najbrž kaj za moške. Ulica v nedogled, kam to vodi. Ulica je dolga, še pa još. Na celotno situacijo, ki se dogaja na Bližnjem shodu, je tukaj veliko takšnih sporočil. Vsi se prodajo arančini, ogromno vrst je teh arančinov, bom poskusil enega. Vilna prišene ulice. Butr na vsakem koraku. Povej, Maja, kako mare? Smells good. Pako rabane? Prosciutto. Pako prosciutto. Dove va? Dogovor za kasneje. In smo na trgu, ki se imenuje Quattro Canti. Na vse štiri strani, štirje vogali. Thank you.
Najboljše prevozno sredstvo v Palermu. Tole se bo preče Kostanj. Prego, Kostanj, prego, signora. Si bo privoščila sladki Kostanj. Dobimo pesare, signora. To je slani. Solijo. Ajde, poskusi. Premierno. Da vidimo. Če je vredno nakupa. Ok, bravo. So tu še številni trgi, ki nimajo niti nekega posebnega pomena, ampak so zelo cute. Moderna rešitev. Sicilijanski glava. Tudi lepo, ne? Zelo zanimiv položaj. Me zanima, koliko je udobno. Wow. Shit, nice. Tisočine na presenečenje. Vodiva proti Porta Nuova. Ta pot, ta vrata so bila posvečena zmagi kralja Charlesa nad Tunizijo. Okrog 1500. leta. Prvi vtis je, da je Palermo zares zanimivo in predvsem bogato mesto. V njem pa stanuje sicer širšo okolico okrog 1.300.000 ljudi. In ne 30.000 ljudi, kot sem enkrat slučajno pomislil. Uspela bo teh vrat, ki skozi katera stopaš v mesto Palermo in tudi tale avtobus očitno stopa. Še vrata z te strani. Zavila smo neko uličko, neke vrste Bolšji trg. Sicilijanske glave vse posod. Pa niso sam sicilijanske, smo rekli, da so značilne za cel mediteranski svet. Pa kakšno zgodbo ima tale motor za sabo? Mad Max. Mad Max. Četrti del. Ali peti. Tole je bilo pa. Na okrosi. Takole, na mobitelu. Lada, brigate. Pri nas pa na skiroju, na biciklu, na triciklu če ladica. Ampak tako je prav. Ne, ne, to je Palermo. Dosti krat hodiva po mestih in si gledujejo tudi po kopališča. Tudi to v Palermo je po svoje zanimivo. Maja šteje. Koliko jih tukaj not pokopanih? Kako ti gre štetje? Trenutno 23. 23? Dobro, šparovno. Lepo umirjeno. Vse, kaj pa češ reči drugače na pokopališču kot umirjeno. Vidne rože sijo grobove. Ni pa videti nobenih sveč. Kar podpiram. Te pomlad. Zanimivo, kako svojci in prijatelji dajo slike, ker zabijo na drevesa in se jih spominjajo svojih bližnj mlado dekle. Kakšna je zgodba za njo. So si ogledala katakombe, žal niso dovolili ne snemati, ne slikati, oziroma tega nihče ne počne. Kakšno je tvoje mnenje, Maja? Molto bene. Molto bene? Si. Bomo pa dali kako slikico z interneta. Sam najo ne bogari.
Maja privoščila kar obilno kosilo. Maji delam konkurenco s tem. Wow, čudovito, to čudovito plato. Mamma mia. Kdo bo to zmazal? Maja si bo privoščila največjo specialiteto. To so lička od krave. Da vidimo, kako bo sedaj tole odreagirala. Da slišimo. Dr. Edgar al Vegeta. Oh, nice. No, fino, bravo. Tiske ti ne maraš. Da začnimo. Arancini. Ena od značilnosti sicilijanske hrane so tudi arancini. Notri si sicer neko meso. Zdaj bo ti. Da. Vidimo. Kaj še je not? Nimaš občutek, da je že november tukaj v Palermu. Zvečer ful živahno. Življenje na polno teče še naprej, sezona se nadaljuje. In naj se tudi nadaljuje mir, vsaj v teh krajih, če že ne druge po svetu. Sedaj so pa lučke že prižgane. Večerje in tudi kuži, ki so že čisto fertik. Ha ha ha.